Torej, dobrodošli na enemu takmu našemu druženju, ki bo ful spontano in je namenjeno v bistvu vam. Vam, da vprašate, karkoli vas zanima. Verjetno vas vse zanimajo barsi ali pa razmišljate o tem, da bi jih začeli prakticirati ali pa mogoče se udeležili delavnice ali pa da bi jih daj izkusili. In danes imamo tako priložnost, da me lahko vprašate karkoli. Jaz bar se učim. Bom rekla, učim, facilitiram jih že 6 let. Za mano je ogromno delavnic, tako da vam lahko dosti povem. In res bi šla tako na vaša vprašanja, da bomo nekako šli tja, kamor je ta vaš question v vašemu vesolju. Kaj vas zanima, kaj bi se radi danes pogovarjali? Lenčka, jaz sem vas tudi pogreščala. Lep pozdrav. Kaj je tisto, kar bi radi danes vprašali? Kaj je tisto, o čem bi se radi danes pogovarjali? A poznate access drugač? Poznate access consciousness? Ja, ne? Ja? Torej, če jaz čisto na hitrco v parih stavkih povem, access consciousness je tako skupek orodi, telesnih procesov, verbalnih procesov, ki nam omogočajo v bistvu dostop do več zavesti. Ko enkrat začnemo delovati iz zavedanja in nehamo delovati toliko na avtopilotu te resničnosti, lahko začnemo ustvarjati svoje življenje in ugotovimo, da se nam stvari ne dogajajo, da nismo v eni usodi in v svetu nezmožnosti in ene drame in travme, ampak začnemo prepoznavati, wow, vse do zdaj sem si samo ustvaril, vse dobro, vse slabo, vse tisto, ki je fajn, tisto, ki je manj fajn, in če neham to soditi, lahko začnem postavljati vprašanja in začeti spraševati po tistem, kar bi dejansko radi videli kot svoje življenje. Verjetno imate vsi poln kufr, poln klinac te resničnosti, ker enostavno veste, to nisem jaz. Živimo na tem čudovitem planetu in realnost, v kateri smo odraščali ali pa trenutno, v kateri funkcioniramo, ne vem, ni dih naša resničnost, to bi se lahko verjetno vsi strinjali s tem in zato raziskujemo, kaj za Boga je še mogoče, zakaj smo sploh tukaj, kaj je cel point biti tukaj, če moram trpeti, pa če moram biti ujet v neke mehanizme oziroma avtomatizme. In barsi so v bistvu ena izmed prva in osnovna delavnica Access Consciousnessa in barsi v bistvu predstavljajo 32 točk na glavi. In če lahko čist po domač ali pa preprosto povem, na nek način, ko se dotikamo teh točk, zelo na rahu način, se začne sproščati električni naboj, ki je skrit v naših glavah, v mislih, občutkih, v čustvih, iz katerega so pravzaprav sestavljene misli, občutki in čustva. In na tak način začnemo svojo glavo, ki jo lahko karikiramo z enim računalnikom, ki je zelo zabasan, ki je poln enih informacij, poln enih zaključkov, poln enih pogledov, fiksnih resničnosti, nekih stališč. Veste, da se učite stališča že od malega, učimo se soditi. Cel svet, celo življenje smo razdelili na prav, na robe, dobro, slabo in na to polarnost. In veste, da v svetu v resnici ni nič črno in nič ni belo in nič ni plus, minus, ampak v tem svetu vse samo je, tako kakor smo tudi mi. Noben izmed nas ni ali dober ali pravilen, ali pa če pogledate svojo preteklost, ni prava, napačna, ni izbir, ki bi bile prave ali pa ne prave, ampak vsako izbiro, ko ste jo delali, vas je pač pripeljala do tukaj, kjer ste v tem trenutku. In če nismo zadovoljni s tem, lahko z barsi damo sebi priložnost, da se osvobodimo ujetosti teh naših misli, da se osvobodimo ujetosti naših zaključkov, teh trdnosti, te drame in travme, s katere funkcioniramo in zaživimo nekaj čist drugačnega. Katja, jaz nemam
In Marija, živijo, dober večer vsem skupaj. To je bilo čisto na kratko in zdaj mene zanima, kaj vas zanima. Lahko gremo ful v podrobnosti in direkt na to, kaj bi vi radi ustvarili, tako če bi lahko karkoli v svojem življenju ustvarili, kaj bi to bilo in zakaj Barsi, zakaj so vas Barsi, ne vem, poklicali, zakaj ste jih na nek način, zakaj ste tukaj, to me zanima. A bo kdo kaj povedal? Dajmo vse, kar vam se dvigne pri tem, kadar imamo tako skupino ljudi. Zaznavate, koliko imamo enih predsotkov, kaj bom rekel, kako bom rekel, a bo prav tisto, kar bom rekel, kaj če bom neumno izpal, kaj če bom kaj napačnega vprašal, a lahko se to, kar v nič manj odkreiramo. A bo znate čistilni izrek, v Excelsu, pa tudi na bar zelavnici se učimo, ta čistilni izrek, right on, good, bad, hot, pok, online shorts, boys and beyonds, ki je ena taka bombica, ki jo vržeš v te trdnosti omejitev, ki smo jih naredili tako zelo resnične, da se zdi, da kar ne moramo onkraj njih funkcionirati. Torej, kaj če se vsi ful zrelaksiramo, sprostimo, spustimo barijere, spustimo zidove, ne rabimo biti nič določenega in se resnično vprašamo, v tem času se svet izredno dinamično spreminja. Nekoliko stara resničnost razpada. Ustvarja se ena drugačna resničnost. In vsak izmed nas je ključnega pomena v tem trenutku, danes, v teh dneh, v teh časih, kakšen bo svet čez par let. Kakšna bo resničnost, ki jo želimo zaživeti kot posamezniki in tudi kot družba in kaj, če bi se nehali pretvarjati, da je vse tole, kar nam skušajo prodati, resnično. Kaj je tisto, kar vi veste? Kaj je tisto, kar ste vi vedeli že od nekdaj? Kot otroci smo bili dosti bolj voljni dostopa do tega našega zavedanja, pa smo se pa naučili, kaj je prav, da razmišljamo, kaj je prav, da delamo, kaj je ustrezno, kako čim bolj ugajati svoji okolici ljudem, ki ste jih naredili pomembne. Če bi spustili vse to in bi si za trenutek zamislili, da ste čist sami na tem planetu, da ne rabite več ničesar dokazovati drugim, da ne rabite ničesar več delati za druge ljudi, izbirati za druge ljudi, izbirati tiste prave stvari, da boste vidni kot pravi in dobri. Kaj je tisto, kar bi vi začeli izbirati? Kaj je tisto, kar vi veste? Ne tisto, kar ste se naučili. Ampak kaj je tisto, kar je vaše vedenje, ki je neskončno, ogromno, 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 ogromno? In če bi lahko karkoli ustvarili v prihodnih mesecih, v prihodnih tednih, v prihodnih letih, kaj bi to bilo? In kaj je tisto, kar vas zadržuje, da se vam zdi, da ne moramo tega ustvariti ali pa da je ful težko? Prepričanja, ne? Ja. Prepričanja imamo, ki so zelo močna in zelo resnična. In ta prepričanja predstavljajo v bistvu ja, velike ovire na tej poti, ker se ustavimo ob njih in nas v bistvu ohromijo. In Barsi so tako orodje, s katerim se lahko to na zelo nežen način v bistvu sprosti, nekako odstrani iz našega sveta. Te prepričanja, ki jih imamo, niso niti toliko verbalna, kot kar mislimo, da so. Predvsem so zelo energijska. Mi, da smo zataknjeni nekje, da nečesa ne moramo narediti, da imamo strahove, dvome, dosti ene žalosti v sebi. To je zelo, iz teh stališč rata cela energijska struktura tega in pol začneš kar naenkrat tako živeti in rataš robot z leti. Kot če se spomnite na sebe kot na otroke, koliko smo bili bolj živahni, koliko smo bili bolj igrivi, radostni, ogromno energije smo imeli. Več, ko smo
z leti postajali nabiralci vseh teh pogledov in trdnosti in resničnosti te resničnosti, bolj smo postajali kot en robotek. In čutite, koliko imamo mrtva telesa, koliko nimamo dostopa več toliko z leti do radosti, do lahkotnosti, ker vse je ful težko, ker za vse se je treba ful matrati, ker za vse je treba skozi ogromno ene drame in travme. Kaj, če nič od tega ni resnično? Kaj, če vse to laž? In, a bi si dovolili vedeti in začeti prepoznavati, kje smo kupili in kupovali sranje, ki nima nobene veze z nami, in kje smo zapustili svoje lastno vedenje, kje smo zapustili to zaznavo, ki jo imamo in smo začeli se pretvarjati, da so sodbe bolj resnične, da je ta svet misli, čustva, občutki, v katerih smo ujeti, bolj resničen, kakor možnost, zmožnost izbrati karkoli onkraj tega. In torej, če bi izgubili, če bi si dovolili spustiti oziroma ozavestiti za trenutek, ena stvar, ki se jo bomo učili na bar zdelavnici, je ta, da bomo začeli ozaveščati, da praktično nobena misel, noben občutek, nobeno čustvo ni sploh resničnost. Misel nastane na tak način, da do nečesa ali pa do nekoga ali pa do sebe ali pa do svoje preteklosti zavzamete določen pogled. In ga naredite resničnega. Zdaj, če jaz bi vam dala en tak primer, da bomo bolj vedeli, o čem se pogovarjamo, da ne bomo preveč filozofirali. Če bi recimo dal na sredino naše debate recimo nasilje. V tem trenutku se odvija ogromno nasilja po svetu in ene panike in jeze. Kakšen bi bil odnos, oziroma kakšen je vaš pogled na to nasilje? Kako ga vidite? A imamo različne poglede v zvezi z njim? Ja? Ojla, še nekdo se je pokazal. Še kakšnega moškega imamo, nismo same punce. Torej, kakšni so ti naši pogledi v zvezi z določeno temo? Lahko je karkoli. V zvezi, ne vem, z vegetarijanstvom, v zvezi z nasiljem, v zvezi s politiko, v zvezi z našimi telesi. Ok, lahko pogledamo naše telo. Kakšne imate poglede v zvezi s svojim telesom? A kdo ne sodi svojega telesa? A je kakšen junak, ki ga ne sodi. Po moje nobenega. Vsi imamo neka določena stališča in če bi vsi tlele, ki smo trenutno na Zoomu, če bi se čisto vsak oglasil pa povedal svoj pogled, bi videli, da je vsak pogled malo drugačen. Kdo ima prav? In noben. Ker vsak pogled, ki ga imamo, je praktično samo pogled in ni pravilen, ni napačen, ni dober, ni slab. In to je mesto, iz katerega lahko začnete funkcionirati, ko izginejo sodbe z vašega sveta, ko izginejo pogledi, ko izginejo v bistvu vse fiksne ideje, ki jih imate v svoji glavi, o čemrkoli, o komrkoli, v zvezi s sabo, v zvezi s svojo prihodnostjo, v zvezi s svojo preteklostjo, v zvezi s tem, kaj lahko ustvarite od tega trenutka dalje. Vsak pogled, če je kdo prebral knjigo od Dana Hira, Bodi ti spremeni svet, Dan Hir je so-kreator Access Consciousnessa skupaj s Garyjem Douglasom in on je napisal v tej knjigi, da naši pogledi so tisti, ki ustvarjajo našo resničnost. Če misliš, da si bogi, da se nič ne da, da je vse težko, bo točno taka tvoja resničnost. Če spremeniš pogled na sebe, na svet, lahko začneš ustvarjati nekaj popolnoma drugačnega. In
Barsi so v bistvu način, kako se te na vlake iz glave znebiti. Ker malo se zdi utopično, ne? Če jaz, če vam sugestiram, ej, a ste bi bili pripravljeni začeti delovati iz tega mesta, ker bi prenehali s sodbami, ki so ena izmed največjih norosti, ki jih počnemo. Sodbe so vse pozitivne stvari, ki jih pozitivno sodimo in tudi se negativne stvari, ki jih negativno sodimo. In če pogledate v svoj svet, boste opazili vsako stvar, sodim, nobene stvari, do nobene stvari praktično nimam dopuščanja, nisem v tem zanimivem pogledu, vse je nekako prekalkulirano že v naših glavah. Lenčka je napisala zanimiv pogled, ampak ko prije določene mize, pozabim miše, mise, zanimiv pogled, ampak ko prije določena misa, pozabim veliko krat na misel, pozabim veliko krat na zanimiv pogled. Ja, finta je v tem, da biti zanimiv pogled je energija tega, kar lahko postanete in bar si vas bodo na najhitrejši način pripeljali, ali pa bom rekla najlažje pripeljali do tega, ker nam res pomagajo razbiti to glavo, v kateri so shranjene in zapisane vse te naše misli, vsi občutki, vsa čustva. Verjetno veste, ali pa ste prebrali, da 99% misli, občutkov in čustv niti nam ne pripada. Mi smo tako kena, kakor da bi bili vsi med sabo s kabelčki povezani in kaj razmišljate vi v tem trenutku, se zavedam tudi jaz. In ko je vas, ne vem, prej sem rekla, a bi kdo kaj povedal, a ne, in je bilo zaznati na celmu temu zoomu, sram ali pa strah ali pa to, da se vsi hočemo skriti in nam je bed karkoli reči ali se pa izpostaviti in imeti ta svoj glas. In vsi zaznavamo to en do drugega. Naša telesa so izredno, izredno zauzeta, dovzetna do tega in prav tako naše glave. In dostkrat, ko vas je strah ali pa sodite ljudi ali pa sodite sebe ali pa sodite svoje telo in to niti vaše. Ampak imamo to zmožnost in sposobnost pobiranja v bistvu ogromno, ogromno informacij okoli sebe. Od zemlje, od ljudi, od živali, od rastlin. A ne? In to je tako intenzivno in tako si soočen ali pa prežet z glavami drugih ljudi, da praktično noben ne ve, kaj je sploh njegova resničnost. Noben ne ve, kaj bi sploh rad ustvaril. Noben se skoraj nikoli ne ustavi pa se vpraša, hej, a je to res moj pogled, da sodim tega in tega človeka, da sodim sebe, da sodim svojo preteklost. Ali je možno, da to prevzemam od vseh ljudi, ker okrog nas ni dost zavedanja. Zavest, če jo definiramo, zavest je ful težko definirati, ampak če poskušamo zdefinirati, kaj je zavedanje, je to mesto, kjer nimaš nobenega pogleda o ničemer in o nikomor in o sebi, ampak v bistvu si v tem dopuščanju, ko je vse zanimiv pogled, ničesar ne vidiš kot dobrega ali pa slabega, kot pravilnega ali kot napačnega, ampak dopuščaš, da je vse, kar je, da dopuščaš in nekako razumeš, da si ljudje čisto vse stvari sami izbiramo. Naša stališča so tista, ki ustvarjajo našo realnost in stališča lahko ozavestimo in začnemo izbirati drugačna stališča, drugačne poglede oziroma lahko začnemo delovati iz vprašanja, ne iz zaključkov vseh teh naših pogledov. Res fulterno ustvarjajo našo resničnost. Mi smo toliko močni. Vsaka naša misel ustvarja. Vsaka beseda, ki jo izrečete, ustvarja. Vsaka sodba, ki jo imate, do kogarkoli ali česarkoli ustvarja. In tukaj, ki je ja, Lenčka napisala, jaz se vedno zataknem tudi pri tem, kaj pa bodo rekli drugi ljudje. Tok so nam drugi ljudje, koliko ste naredili vse druge ljudi v življenju, bolj pomembne, bolj relevantne, bolj vredne in to, kaj bodo rekli in boste zavoljo tega, rajš ne izbirali sebe, rajš bomo sebe zatajili, rajš bomo se pomanjšali, šli v to svoje majhno gospostvo, ki mu lahko rečemo telo in vsakič sklizeni skozi zadnja vrata, samo zato, da lahko ugajamo ljudem, zato, da smo všečni, zato, da smo videti kot kul in kot takšni, kakršno so v bistvu projekcije drugih ljudi na vas, da bi mogle biti. Da bi vi mogli biti. Koliko našega življenja, če pogledajo vsak svoj svet, koliko našega življenja v bistvu živimo zgolj kot odziv na projekcijo
ki je skozi projecirana na vas. Poglejte svoje starše. Celo življenje so na vas projecirali, kaj bi mogli biti, kako bi mogli biti, kaj bi bilo dobro, da ste, kaj ni dobro, da ste. In kaj delamo mi? Pač poskušamo biti dobri ljudje, čudoviti ljudje, krasni otroci, nikoli ne razočarati svojih staršev in na tak način se zapremo sami sebe v eno škatlo, ki rečemo pol kasneš, to je moje življenje ali pa to sem jaz, ki nima absolutno nobene veze s tem, kdo smo. In čas je, da gremo ven iz tega avtopilota. Čas je, da zgubimo potrebe po tem, da smo ljudem všečni. Oziroma vprašajte se, ali je čas za vas, da zgubite to breme tega, da moraš non-stop ugajati ljudem, da si moraš non-stop prilagajati in na tak način vedno znova izgubljati stik s seboj in s tistim, kar je resnično za tebe. In na tak način zgubimo radost, na tak način zgubimo igrivost, kar v bistvu vsi mi smo. Na tak način se toliko cepimo od sebe in ratamo roboti in mi smo, večina ljudi tega človeštva na tem planetu so totalni roboti. Nimamo sploh sebe, karkoli že to pomeni med sebe, ampak tako nisi, vemo, da nismo mi, to nisem jaz, to ni moj svet, kva za Boga delam. In mišica je to, Lenčka je napisala, ne, ko prije do določene misli, doskrat pozabimo na zanimiv pogled, ali pa ko prije do sod, pozabimo na ta zanimiv pogled in gremo avtomatično v reakcijo. Doskrat gremo v fight z ljudmi, na tak način, da jim nasprotujemo, negiramo ali pa se fajtamo s svojimi lastnimi mislimi, s svojimi lastnimi strahovi, s svojimi lastnimi dvomi, z napačnostjo sebe. Kaj če bi bilo to vse zanimiv pogled? A bi si dovolili toliko skrbnosti in nežnosti do sebe, do svojega telesa, do svojega življenja in toliko spustili te barijere in pesti, ki jih imamo non-stop, mi imamo skozi pesti pripravljene. Največ sami sebe pretepamo vsak dan. Ne dobesedno, mogoče tudi kdo dobesedno, ampak skozi fajtamo sebe s tem, ošit, nisem dovolj dober, ošit, narobe sem, ošit, kaj bodo oni rekli, oh my god, tega me je strah. In to je vse plod naše glave. To je vse plod in kreacija naših lastnih pogledov, naših lastnih misli, ki sploh niso naša. Res tako, dovoljte si, lahko si danes, ko bomo končali ta zoom, pa ko boste šli spat, pa si lahko vzamete, ne vem, par minut časa, pa si dovoljte zaznati to svojo glavo, pa misli, ki jih imate, pa občutke, ki jih imate, pa čustva, ki jih imate in se vprašajte, koliko tega, kar je v moji glavi, vsega rock'n'rolla, ki ga trenutno zaznavam, niti približno ne pripada meni. In boste ugotovili ogromen, ogromen del tega, kar je v naših glavah in telesih, je tisto, kar zaugamo in mislimo, da je naše in se pretvarjamo, da je naše. In na tak način si ustvarjamo ogromno enih problemov in uporabljamo ogromno energije za razreševanje teh problemov. Medtem, ker so vsi ti problemi že v osnovi izumi, ker smo jih resnično naredili v svoji lastni glavi. In kako boste vedli, sem že to sem hotela reči, kako boste vedli, kaj je vaše, kaj ni vaše, vse, kar predstavlja težo, vsaka misel, ki predstavlja kontrakcijo, pa neko težkost, je nekaj, kar ste pobrali od drugih ljudi, je nekaj, kar ste kupili od drugih ljudi in verjetno tudi drugim ljudem dalje prodajate. Vse, kar je lahkotno, vse, kar je ekspanzivno, je vaše, je tisto, kar smo. Mi, če pogledamo sebe, a ne, mi smo neskončno bitje, smo energija, smo prostor, smo zavest. Če vprašate sami sebe, kdo sem jaz? A sem jaz to, kjer se konča moja roka ali pa kjer se konča moj obraz? In veste, da se ne morete tukaj zaključiti ali pa tukaj otipati končni del sebe. Veliko več smo in ta ekspanzija nas in neskončnost nas, radost nas, lahkotnost nas je ta sense of your being, kar pomeni nekako tako je čutiti vas, ko ste resnično vi, ste ta ekspanzija, ste lahkotnost, ste kreativnost. Spomnite se na sebe kot na enoletnika, dvoletnika.
In v bistvu bolj torej, z odraščanjem ful poberemo te resnosti, strogosti, trdnosti in kar naenkrat se pretvarjamo, da smo zdaj pa resni in odrasli in life je ful zafrknen in vse mora biti težko. Komu to pripada? Od koga ste to kupili in koliko to nimam čisto mene veze z vami? In kaj če lahko imamo to nazaj in kaj če to izbira in kaj če vse, kar ste do zdaj izbirali, ni napačnost. Ampak točno tisto, kar je bilo potrebno, da prijemo do enega momenta, ki si rečeš, fuck that shit, konc je tega, da se grem life na tak način, da preživljam svoje življenje, da se zajebavam, da trpim, da sem ujetnik svojih misli, svojih, a ne, ogromno ljudi ima strahove. A poznate koga, ki nima strahu? A poznate koga, ki ne dvomi v sebe? Ki nima jeze? Ki nima frustracij? In to živeti brez tega je izbira, ki jo lahko vsak izmed nas naredi. In je v bistvu prepoznavanje norosti te resničnosti, ki smo jih do zdaj kupovali in si reči, wow, kako zanimive izbere in kako zanimivo, da sem v bistvu vse to do zdaj delal tako resnično in se pretvaril, da sem del tega sveta, medtem ko sem nekaj zelo drugačnega. To, kar ste, ni oziroma zato, kar je vsak izmed nas, ni placa v tej realnosti. In kako lahko se imamo fajn tukaj na tem planetu, je, da začnete delovati iz nekako onkraj te resničnosti, iz prostora in iz zavedanja in iz prepoznavanja norosti, neumnosti in jih opaziti, jih videti, jih prepoznati, jih ozavestiti in jih nikoli več narediti za resnične. In to se začne tukaj noter. Ne, zdi se, da smo ful ujetniki tega uma in hkrati, če hočete pogruntati ali pa razgruntati svoje življenje ali pa razrešiti svoje življenje, good luck with that, nikoli vam ne bo ratalo, ker je preveč stvari, če želite mentalno stvari porihtati, urediti, biti perfekcionisti. Kaj če lahko začnete samo onkraj tega izbirati, kar ste do zdaj izbirali? Kaj če si dovolite ekspanzirati svoj life in sreči, ej, čas je za nekaj drugega. Čas je, da si neham sam sebi nakladati, lagati in nekak začeti izbirati tisto, kar jaz vem in začeti vedeti, da veste. O čem govorim? A se komu sanja, o čem govorim, ko govorim o vedenju? Kaj vedenje? Tanja, dej nam povej, ki je o vedenju. Kaj ti veš o vedenju? Živja, prvič je vedenje težko opisati, ker ga enostavno pač moraš zaznati. In to je nekaj, ko ti pribrenči v glavo. In jaz sem samo eno stvar mogoče želela povedati, da vse to, kar je Ana govorila, so v bistvu barsi ena in prva stvar, ki utiša tisto brenčanje zvečer v glavi, tistih milijon misli zgine in v bistvu ti umiri glavo, ko se ti včasih zdi, da eksplodira. In to so res barsi. Ja, doskrat, recimo, jaz, to, kar si govorila o vedenju, a ne, večkrat sem že omenila vedenje, ker kaj se vam bo dogajalo. Tisti, ki boste začeli redno prakticirati varse, boste dostopali do čedalje več vedenja. Čedalje bolj boste prepoznavali, koliko je napora v bistvu delovanje iz razmišljanja, koliko je res enega rock'n'rolla in tega gužve v glavi in premetavanja enih in istih ali pa podobnih misli se med sabo. In ker enkrat odstraniš naboj tega, te misli in čustva in občutki in začenjajo izginjati in če dalje bolj dostopaš do vedenja. Vedenje je, ko veste, ko ne rabite, vedenje se pojavi tik preden začnemo razmišljati. A veste, ko smo imeli kdaj trenutke v življenju,
ko, ne vem, doskrat se vam verjetno to zgodi, ko kaj kupujete. Greste v trgovino in veste, kaj je tisto, kar je za vas ali pa za vaše telo. Uno, eno mleko zagledaš in srečeš to. In pa rečeš, ma ne, ne bom šel še malo gledati. In pa cel dan porabiš za shopping in na koncu ravno tisto obleko kupiš. Ker je prišlo iz unga vedenja, kaj si v bistvu tvoje telo izbira in kaj bo doprinos tvojemu telesu. In, ali pa ne vem, ste kdaj vedli, da ne smete iti na cesto tist dan z avtom, da ste rekli, ma ne, si bom vseeno šel in si šel ven. In si v bistvu, ne vem, doživel prometno nesrečo ali pa ne, pač se je nekaj drugega zgodilo. Pa si doskrat rečemo, se sem vedel, da ne bi smel iti, pa sem šel vseeno. To zavedanje imate skozi. Zavedanje imamo o preteklosti, o sedanjosti in tudi o prihodnosti. In če bi si dovolili veliko bolj delovati iz tega, bi lahko dost več ustvarili, kakor trenutno ustvarjamo. Pač, kaj vi veste o bivanju na tem planetu v roku 10, 20, 30 let. Kaj vi veste, da lahko začnete danes izbirati, kar niste še nikoli do zdaj izbirali, kar bo ustvarilo to, kar veste, da je mogoče ustvariti, da lahko vi izberete in ustvarite. Vse, kar ne dopušča, da se to pojavi. Želite, da v nič manj odkriramo? Right on, good, bad, bad, bako, nine, short, spice, ambions. Te čudne besede so drugačna. Spletni strani www.theclearingstatement.com ali pa na YouTube si lahko pogledate čistilni izrek, pa je razložen, sicer se ga bomo tudi na delavnici učili. In nekako uniči ta naboj, ki ga imamo tam skrit ga zadi nekje v tistem pogledu. Skratka, zgubila sem, kaj sem govorila. Vedenje je torej nekaj, kar veš v trenutku in ni potrebe po ugotavljanju, ni potrebe po razmišljanju. In to je nekaj, iz česar začneš lahko delovati, ko si začneš tok zaupati in vedeti, da veš. In do tega pridete takrat, ko smo voljni glavo utišati, ko ne dovoliš, da misli prevladajo nad tvojim vedenjem, nad zaznavo, ki jo imate. Kukrat lahko zaznavate nevarnost. In če začneš delovati iz te zaznave, v bistvu tudi nikoli ne mora nesreča pripetiti, ker boš vedno vedel, kam ne iti, na kjero letalo se ne usest, kje je varno in ki ni varno za vas in za svoje telo. Ne? In začnemo delovati, kukor da si ena sobica, meni je tako delovanje iz zavedanja, vedenja, način, kukor da bi bil sova, ki ima učke in se mu 360 stopin vrtijo in vse vaš čas, kada bi mu ogromno enih receptorčkov in skozi vidiš in vidiš tudi izbere, ki jih delaš vsak dan, kaj kreirajo. Tole, kar si v tem trenutku izberete, ali pa kadar si izberate dramo in travmo, lahko zaznavate, kaj to kreira v vaši prihodnosti. A kreira več, ali to kreira manj. Ko izberate ekspanzijo, ko izberate stvari, ki vam mogoče niso najbolj lahkotne, niso najbolj udobne, ampak hkrati imaš to zaznavo, wow, ta izbera bo ustvarila ogromno za mene in greš za tem, se takrat zgodi to, da vaše življenje kar naenkrat izredno ekspanzira. In dovoliti si spustiti kontrolo, spustiti te ideje, kako bi življenje moglo biti, kakšni bi mogli biti, spustiti perfekcionizem, koliko izmed vas hoče biti perfekten. Marsi niso o tem, da si perfekten. Access oziroma zavest ni o tem, da si perfekten, ampak o tem, da si ti, točno tak, kakršen si. V zavesti ni stvari, ki so prepovedane, ali pa stvari, ki so slabe, ali pa stvari, ki so dobre. V zavedanju je, hej, kaj deluje za te? Kaj deluje za tvoje telo? In začeti temu slediti. Ne glede na to, kako ti bo nekdo rekel, joj, to ni prav, to ni dobro, da to zbiraš. Ali pa nekdo ti bo rekel, to pa bi mogel izbirati, to je pa prava izbira. Kaj, če bi se premaknili do tega prostora, kjer začnete poslušati sebe, slediti svojemu vedenju in zaznavanju in nehati kupovati boljših drugih ljudi in kupovati, nekokrat vam ljudje hočejo prodati, to bi bilo dobro, da delaš, to bi bilo prav, da delaš, če boš naredil to, boš ustvaril to. Jaz sem v svojem življenju, jaz sem porabila, ne vem, približno 25 let svojega življenja za to, da sem
probala vse prave stvari narediti in doseči vse tisto, kar ti ta resničnost obljublja, da če boš naredil, da boš prišel do te sreče, da boš prišel do radosti, da boš prišel do unga, wow, to sem pa jaz, to je pa moj life. In narediš vse te stvari. A veste, ono, ko imaš, ne vem, imaš avto, bajto, faks, psa, guncanco in star si 30 let in tako, juhu, to bi mogel biti vrhunec mojega življenja. In večino ljudi živi na tak način v eni utopiji tega, da ja, takrat se pa življenje zgodi, pa stvari, kar same pridejo po sebi. Vse to, kar je, krat godzilje, lahko nič manj odkreiramo. Right on, good, bad, pot, walk on, shorts, boys and beyond. Vsaka vaša izbira, ki jo danes delate, ustvarila vašo prihodnost, ki jo boste imeli v naslednjih letih, v naslednjih mesecih. Vse izbere, ki ste jih do zdaj počeli v preteklosti, so ustvarile točno ta trenutek, ki ga imate in ki ga živite zdajle. Kaj je tisto, kar si želite ustvariti od danes naprej? Od danes v roku 30, 50, 70 let. Če bi vedeli, da so vse omejitve v vaši glavi, bullshit, sranje, ki ga kupujemo, laži, ki jih kupujemo, a bi jih še vedno kupovali. Bi jih še zmerli delali kot ogromne, kot tok velike, da jih ne morete preseči. Ali bi samo zavestili, wow, tukaj laž, tukaj laž, tukaj bullshit. In čas je za drugačno izbiro. Čas je, da neham kupovati. Vse, kar sem do zdaj kupoval, mogoče stoletja ali pa tisočletja. Ne živimo verjetno samo v tem življenju, ampak smo dali že marsikaj skozi in kaj, če smo se mogli tokrat preroditi in tok stvari pretrpeti, da priješ do trenutka ali pa do enega življenja, ker pogruntaš, wow, izbiro imam, nisem v posledici nekoga ali nečesa, nisem upet v neko karmo ali pa v neko usodo. Vprašajte se, vam je to lahkotno. Vse, kar je lahkotno, res začnite zaupati v svojemu kompasu, oziroma ne začnite, ne tega delati, to bi bil full bad, biti svoj lastni kompas. Hecam se. Ampak nekako eno urodje, ki se ga bomo učili tudi na bar zelavnici, je to, da vse, kar je lahkotno in ekspanzivno, je tisto, kar je res za vas. Vse, kar je teža, pa kontrakcija, je nekaj, kar ste kupovali od drugih ljudi. Se pravi, če bi si dovolili nabildati to mišico lahkotnosti, teže, bi vedno vedli, kaj je za vas res in kaj je doprinos za vaše življenje in kaj ni in kje kupujete zgodbice in sranje od drugih ljudi. In na tak način ne rabeš med več enih ljudi zunaj sebe, katere sprašuješ za nasvete, ampak se vedno obrneš do sebe in do tega, kar ti veš, do svojega lastnega vedenja. Ker noben ne ve boljš o tem, kaj je najboljše za vas, kakor vi sami. Noben guru na tem svetu, noben učitelj, noben kdorkoli, ki ste ga naredili kot večjega, kot bolj pomembnega od vas samih, ne ve boljš, kaj je najboljše za vas. In kaj, če bi si dovolili dostopati do tega, da vi veste, da imamo neskončno vedenje in ko deluješ iz tega prostora, zavesti, imaš neskončno izbero v vsakem trenutku. Kukor ste ujeti v misli, imate zelo končne izbere, zelo omejene izbere, zelo majhen nabor možnosti in zelo malo lahko prejmete. Kaj če noč od tega ne rabi biti več vaša resničnost? Tukaj je Lenčka še napisala, ja, staršim potem je ignoranca, tišina, jeza z njihove strani, z moje strani pa strah, jeza, ker vem, kako bodo delovali. Ja, kaj če bi dopustili tudi vse te reakcije ljudi, ki jih imamo? Prej smo se pogovarjali o zanimivem pogledu. Kaj če bi imeli zanimiv pogled in popolno dopuščanje do tega, da si ljudje izbirajo to, da vas ignorirajo, da so jezni na vas, da so ljubosumni na vas. To je,
sam še en avtomatizem. Tudi mi sami, vsak izmed nas, tako ko gremo dnevno interakcije, ko ljudje ne naredijo tistega, kar mi pričakujemo od njih ali pa želimo od njih, pritisnejo na en gumb in mi gremo avtomatično v neko določeno čustvo ali pa v nek določen občutek. To je vse reakcija in nič od tega ni zavedanje in nič od tega ni dopuščanje in nič od tega vam ne da svobode. Nič od tega ti ne da neskončnih izbir. Kaj, če bi dopustili, da si ljudje izbirajo, kar si izbirajo? In ne poskušali tega spremeniti. A ne, dost nas poskuša spremeniti bedo ali pa žalost ljudi ali pa reakcije ljudi. Ker pozabimo na to, da ljudje obožujejo dramo, ljudje obožujejo travmo, ljudje obožujejo biti v reakcijah. Na nek način je to en tak hobi, ki ga dobro treniramo praktično, koliko let ste stari, toliko let ga trenirate. In je zelo nekaj najbolj normalnega, da gredo ljudje v reakcijo. Zelo nenormalno je pa, ko vi ne greste v reakcijo, na njihovo reakcijo. In takrat se toliko svobodiš in si daš toliko enega spacea, enega prostora in kar naenkrat vidiš, wow, ko sem to dopuščanje do ljudi. Torej, dopuščanje pomeni, da je vse, kar rečejo, vse, kar delajo, vse, kar izbirajo, zanimiv pogled. Tudi, če si izbirajo, ne vem, dosti ljudi se izbira to, da se uničuje. Bolezni ne pridejo same po sebi. Mi ustvarjamo bolezni. In dosti tega počnemo iz čistega nezavedanja. Ne veš, da to počneš, ampak to počnemo. In zakaj skušamo to spremeniti? Zakaj vedno skušamo, zakaj se tako trudimo osrečiti vse druge ljudi? Namesto, da bi začeli pri sebi. Če spremenimo svoj lastni svet, smo s tem mnogo večje povabilo za vse ljudi okrog nas. Kakor pa če nekoga na puš poskušaš spreminjati. In danes, ko imamo predstavitev barsov, ne lahko rečem, da so barsi ta prvi mogoče stik ali pa način, kako lahko občutiš, kako je, ko imaš prazno glavo. Mogoče se ne bo vsak mu to zgodilo prvič, ko si bo bar se zagnal, včasih se zgodi pač kasnejš, ko se tam, bom rekla tako, bolj, ko prakticiraš bar se, vsaj za me je bilo tako osebno, bolj se ti ustvarja ta prostor, ko informacije v glavi v bistvu začenjajo kopnet, ko izginjajo, ko nisi več obremenjen z njimi, kar naenkrat pogruntaš, wow, včasih sem imel ta strah, ta dvom, tle sem v frustracije, tukaj sem v ogromno ene napačnosti, jeze na se, jeze na druge ljudi in kar s časom ugotoviš, wow, kar šlo je, kar ni več tega. In jaz se spomnim sebe, ne vem, parih mesti, ko sem začela bar se redno prakticirati, se vem tako za en moment, ko sem poskušala iti v žalost, pa v obup, pa v jezo in sem spomnila to, da v bistvu nič od tega ni resnično, nič od tega ni niti moje in sem bila sposobna tisti sekundi ujeti to, preden se je to razpaslo na vse in sem spomnila, kako ni bilo možno iti več v te drame in traume. In pa sem se začela sama sebi smejati. Ker mi je bilo smešno. Zato, ko sem celo življenje. Jaz sem bila ful žalosten otrok in nikoli nisem povruntala, zakaj sem žalosten otrok do trenutka, ko sem v bistvu začela raziskovati to rodje, komu to pripada. In to, da 98% občutkov, čustov in misli ne pripada nam. Tako, jaz sem imela ful lepo otroštvo in nobene take, da bi rekel, ene take dogodka, ki bi me zaznamoval ali pa zaradi česa bi bila depresivna ali pa nesrečna in skoro sem imela na glavi to nesrečnost in žalost, ogromno žalosti. Spomnim se, kako sem se leta in leta za osnovno šolo zjutraj zbujala v totalni žalosti, ono tako nobene volje do življenja, ono, ko bi kar v bistvu ostal v posli in ne bi šel nikamor. In pa sem v bistvu začela razmišljati o tem, kje živimo. Živimo v Sloveniji in živimo na področju bivše Jugoslavije. Zelo vesele države, a ne? Hočem reči to, da ne živimo dih v svetu ali pa v državi, kjer bi bilo mnogo ljudi happy ali pa, ne vem,
navdušenih nad življenjem in preprosto sem sem začela ugotavljati, mi približno v radiju 13.000 kilometrov okrog in okrog sebe zaznavamo glave drugih ljudi. Tok za občutek, da si lahko predstavljate, to je približno pol zemlje. Vsak dan, ves čas. Je tako, kot da bi ti te misli, da bi ti jih prisilno nekdo ustavljal, samo zaradi percepcije, ki jo imamo. In pa sem začela ugotavljati, wow, a je možno, da nič od tega ne pripada meni? A je možno, da imam samo tako zmožnost percepcije? In sprva se mi je zelo to tako malo za lase privlečeno in pa sem začela ozaveščati, komu to pripada, pa komu ta misel pripada, pa komu ta žalost pripada, pa komu ta jeza pripada. In je kar odhajalo. In je kar odhajalo in sem pogruntala, wow, jaz, cela jaz in cel moj life in celo moje telo je zabasano s temi informacijami, ki so od drugih ljudi in so od drugih teles. In pa sem se začela sprašovati, kaj pa je sploh moja resničnost, kaj si pa jaz sploh želim ustvariti tukaj na tem planetu, kako si pa jaz želim videti svoje življenje. In to je še vedno moje dnevno vprašanje. Zato, ker toliko ne vemo, kaj sploh smo. Toliko smo se odločili, kaj smo. Ok, tako lahko rečem. Zelo imate ogromno, vsak izmed nas ima polno definicijo o tem, kaj je. A se strinjate? A ste se zdefinirali kot ženska, kot moški, kot mama, kot partner, kot mož, kot žena, kot otrok, kot prebivalec, ne vem, Slovenije in tako naprej. Vse te definicije stojijo na poti temu, da bi pravzaprav vedeli, kaj ste. Ker se toliko poistovetimo z njimi in bolj, ker se odločiš, kaj si ali pa kaj bi mogel biti ali pa kakšno bi moglo biti tvoje življenje, če se spomnite, vaši pogledi ustvarjajo vašo resničnost, se začenja pri tvoje življenje prikazovati skladnosti s tim, kar si se ti odločil, da si in kar si se odločil, da tvoje življenje je ali pa kaj si se odločil, da si zaslužiš ali pa ne zaslužiš ali pa kaj ti pripada ali pa ne pripada. Vse to so definicije nas in nič od tega nismo mi. In vse to, kar je, lahko nič ne odkriramo. Right on, good, bad, pot, pokol, najšel, spoj se mi. Zdajte vsak dan, če želite, dajte vsak dan, preden greste spat, dajte si razgraditi in uničiti. Lahko čisto rečete preprosto. Vse, kar sem se odločil, da sem, vse definicije sebe, ki jih imam, vse zaključke, sodbe, bom v tem trenutku ničo in razgradil. Right on, good, bad, pot, pokol, nine shorts, boys and beyonds. In pa se vprašajte, kdo sem danes? In kakšne avanture, velike in veličastne, me pravzaprav lahko čakajo, če si dovolim raziskovati ta svet, raziskovati sebe, raziskovati svoje zavedanje in iti ven iz jebenih sodb sebe. Iz definicij, iz zaključkov, iz odločitev tega, kar mislite, da ste. Iz tega, kar je projecirano na vas. In mislimo, da moramo kakuški pridno ubogati in lajati na tisto. Ne, tako, kaj če nač od tega ni res? In je res ta mentalni koncept se zdi zelo, zelo resničen. Zelo, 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 zelo resničen. Zato je včasih kar zahtevno, ker ne gre nekako umsko logično, ne gre do te stvari skupaj, ampak pogledajte, stopite bolj v to, v energijski prostor sebe, v energijo, prostor, v zavest sebe. Tam ste vi, tam se boste našli. Tukaj noter, to niste vi. Okay, to je kukor, da smo bili programirani, kukor, da imaš noter en software vklopljen in po navodilih tega softwara živimo. Dajte si dovoliti to spustiti in to lahko naredite. Ena stvar je z barsi, druga stvar. Niso samo barsi tisti, ki vam bo rešilo life ali pa spremenilo life. Izbira zraven, vaša aktivna izbira in prisotnost. Vsak dan, ki se zalotiš v temu, imaš izbiro. Ali greš v zajčjo luknjo in te odnesem in te odplavi in te ni več in si v brozgi ali pa v greznici te realnosti. Ali pa rečeš, ej, čaki, čaki, kaj je sploh to? Kaj se sploh grem tukaj, ko kupujem, ne vem, neko misel in imate bolj ujetost v ta brlog svojih misli.
Nočem ni spreminjati, ampak sebe včasih imam občutek, zdaj berem, tla, kaj piše. nočem ni spremeniti, ampak sebe včasih imam občutek, da je v meni še ena oseba, ki me vleče stalno v težo. Da, imamo dosto oseb v sebi, oziroma večina ljudi ima več različnih biti v sebi, ampak to je pogovor za en drug čas, imamo za en drug seminar oziroma za kakšno drugo delavnico, z naslovom pogovarjajte se z entitetami. Morate se zavedati, da mi nismo sami na tem planetu in obstaja mnogo drugih energij ali pa biti, lahko temu rečemo, ki nam niso s temi očmi mogoče vidna, se jih pa morda zaznavate. In če imate občutek, da imate v sebi več oseb, je zato, ker imate v sebi več oseb. In bomo naredili v kratkem kakšen zoom o tem in se bomo o tem pogovarjali, ker imamo julija tridnevni seminar, oziroma dva in poldnevni seminar na to temo. Ja, in posnetek bo na voljo. In Marija je napisala, da prije 22.6. na Barse, če so še prosta mesta. Ja, so še prosta mesta. Eno delavnico imamo v soboto, to soboto 6. jutri petek. Imamo jutri tudi izmenjave. Mi namreč po Bars delavnici, ko opravite Bars delavnico, potem ste usposobljen praktik. To pomeni, da lahko bar se delate z drugimi ljudmi ali pa jih vi izdvajate drugim ljudem ali pa se dobite z nekom, ki je tudi že naredil bar z delavnico in imate med sabo, pač si naredite en session. Kaj mi delamo v Ljubljani je to, da se v bistvu dobimo vsak teden, zdaj med korono pač se nismo dobivali, sicer pa imamo enkrat na teden srečanja, imamo tako 3-urno delavnico in hkrati se date vi vsi v pare in pač si med sabo izmenjujete ali barse ali pa kakšne druge telesne procese, eksesove, ki če ste se jih že prej naučili, se pravi na delavnicah. Tako, nekaj bi še povedala o sami strukturi. Pač delavnica traja 8 ur, to je en dan, začnemo zjutri in porabimo ene 2 urci približan, oziroma odvisno, koliko nas je. Včasih nas je ful, pa se malo zavlečem. Tako da se naučimo par osnovnih orodij. Tudi nekaj sem jih danes omenila, takih, ki jih lahko uporabljate v svojem biznisu, v svojih odnosih, sami sabo, s svojim telesom vsak dan in jih začnete raziskovati. In potem pogledamo en filmček od Garyja Padena, nekako bosta ona dva predstavila celo seanso, da vidite, da ni tako težko, eni si rečejo, oh my god, kako se bom pa zapomnil vseh teh 32 točk. Na delavnici dobite skripto in hkrati dobite tudi skice iz različnih pogledov, iz različnih kotov. Tako da je v bistvu ful preprosto. Jaz sem imela res ogromno ljudi že na bar z delavnici in obeni še, ko se ne bi naučil. Včasih pač pridejo ljudje pol ful radi na izmenjave ali pa začnejo redno izmenjave, na izmenjave hoditi lih zato, da ne vem, pač rataš bolj siguren, ko prvič, ko delaš vse te točke, je malo hecno, pa tudi nismo se navajeni spoh dotikati, a ne, bar si nas učijo prejemanja. Prejemanje se lahko pojavi takrat, ko dovoliš drugi osebi in telesu te osebe, da ti nekaj prispeva. In ko se dve osebi v bistvu dotakneta, ko se mi dotaknemo s temi prsti rahlo, čisto rahlo, teh točkic, se zgodi to, da pride do raztapljanja, se pravi omejitev, ki so skupna tema dvema osebama, ki v paru delata barse. To je zelo priporočljivo delati z različnimi ljudmi, tretmane, zato ker vsakim boste nekaj druzga lahko spucali. Ne, mi dve z Marijo imamo neke določene skupne poglede oziroma omejitve in te niso iste, kakor jih imam jaz s Tanjo ali pa jaz z Aljošem. In vsakim izmed vas, ki bi delala bar seanso, bi lahko sprostila in spremenila druge nivoje teh ujetosti različnih omejitev. Tako da je ful fajn jih delati z različnimi ljudmi in vam to zelo, zelo priporočam. Eni vidim, da ste tudi tukaj, ki ste že bar z praktiki. O, Maša sem zelo zagledala.
Tako da, ja, to je pač tako, no, pač po tem filmčku, ki si ga pogledamo, pa pol popodne, v bistvu greste na mize in naredimo dva tretmana, se pravi, dvakrat prejemate barse, dvakrat ležite in lahko zaspite, se odpočijete, dvakrat pa pol podarjate tudi bars tretma. Včasih se ljudem zdi, wow, 8 ur, kako bom, kaj pa bomo delali 8 ur, ne? In pol večina ljudi na koncu reče, tukaj hitro minila delavnica. Tako, res hitro mine in pač vsi ste vključeni v njo in jaz tako delam delavnica na tak način, da želim, da res pač ste tam, da smo prisotni in da res naredimo vsako delavnico za tisto skupino in da jo skupaj so ustvarjamo. Ni mi fora, da prijete in nekaj se nadudlamo na pamet, ampak tako, da se vključite in tudi vas povabimo, tudi tisti, ki boste na delavnici, pridite s svojimi vprašanji, pridite s tistim, ker ste zatakneni, ker ne veste, kako naprej. Ni neumnih vprašanj, resnično. Obstajajo ljudje, ki so dosti neumni, da niso voljni vprašati, ampak karkoli. Mislite, da je napačnost vas. Je tam ponovat vaša največja moč, največja kapacitete. Imate tam, ker mislite, da ste totalno fucked up in ker mislite, da ste totalno narobe. In nekako na bar delavnici tudi ustvarimo ta prostor, kjer začnete prepoznavati, ej, jaz nisem narobe, tudi če sem cel life mislil, da sem narobe, nič ni narobe z mano. Kakšno darilo je vsak izmed vas, ki ga ne ozavešča, ki ga ne prepoznava. In kakšen bi bil v bistvu svet v roku parih mesecev, let, desetletij, če si začnete to izbirati in se nehate skrivati. To skrivanje drugačnosti. Jaz verjamem, da vsak izmed vas, ki je na temu Zoomu danes, ve cel life, da je totalno drugačen od drugih ljudi. In hkrati vem, da ste svojo drugačnost celo življenje videli kot eno ogromno hibo in napačnost. In kaj, če je resnično, resnično to največje darilo vas, ki in ko si dovolite to biti, ga lahko podarite svetu in ljudem okrog vas. Vsakič, ki izberete več sebe, izberete več za vse okoli vas. Mogoče se to sliši ful egoistično, ampak koliko je egoistično to, da se skrivamo, da skrivamo svoj glas, da skrivamo to, kar vemo, da se prilagajamo in se pomanjšujemo in živimo v eni mičkani škatljici oziroma imamo življenje v velikosti poštne znamke, kjer, nad katerim si tok v bistvu z dolgočasem, da bi se naraj špentil. In res je čas za nas. Poglejte okrog sebe, koliko se vse spreminja, koliko se v bistvu hitro spremembe globalno trenutno odvijajo. Kaj, če nismo nori? In svet vas čaka, vsazga izmed vas. Please izberte si biti ta gift. In sledite ti smo, kar veste. Tle je še eno vprašanje, kakšna je razlika med barsi in MTVSS in MTVSS-om in celičnim spominom. Torej, razlika med enim in drugim je tako grobem vam bom povedala, da so barsi nekaj, kar izvajamo torej na glavi. In z barsi delamo predvsem na naših, torej sem rekla prepričanih, na teh sodbah. Vse, kar je v glavi, zaključkov, sodb, odločitev, pogledov in tako naprej, začnemo, kakor da bi začel vse žigati to, kakor da bi pritisnil gumb za reset. Vsakeč znova, ko zaženete barse, je tako, kakor da bi svojo glavo zresetirali. S tem, ker zresetirate svojo glavo, se vam začne življenje na splošno, na vseh področjih spreminjati. Ko ti zauzameš drugačne poglede ali pa ko zgubiš in kupenih svojih pogledov, ki so te preomejevali, se začnejo stvari pojavljati drugače. Telo se sprosti. Barsi imajo na telo en tak približno efekt, da celice povrnejo iz te elipsaste oblike nazaj v okroglo obliko. Ko je celica okrogla, ima ta isma neko lahkotnost in je zdrava celica.
Bolj ko ste pod vplivom misli, občutkov in čustev, drame in travme se začne, celice se začnejo popačevati v to elipso, s to obliko. In celica doživi dis-is, to v slovenščini pomeni nelagodje. V angleščini pa beseda dis-is pomeni bolezen. In na tak način se bolezni v bistvu začnejo kreirati. Če pa pogledamo MTVSS, pa celični spomin, pa še ostale telesne procese, obstaja jih preko 60, so pa namenjeni prav delu na telesu. Se pravi, konkretno celični spomin spreminja zabrazgotinjena tkiva, ki jih imamo, ali so to ureznine, ali so to opekline, ali so to pač neke poškodbe, ki jih je vaša koža, ali pa ne samo koža, lahko je to tudi počena kost doživela. In s tem, ko damo in položimo roko na telo in zaženemo proces celičnega spomina, dopustimo celicam, da v bistvu povrnejo svoj spomin v rikverc in začnejo delovati tako, kot so včasih delovala. In na tak način ustvarjamo ene take navidezne čudeže. Sej ne, da se vedno to zgodi, ne, ni ono, da vsakič, ko daš roko, pride do tega, ampak pač kakšne stare ureznine se lahko na tak način zacelijo. Torej, celični spomin je namenjen temu, da poškodovano celico, se pravi zmaličeno celico, mutirano celico povrneš nazaj v njeno prvotno obliko in s tem zgine pač ta poškodba. Sam MTVSS je pa namenjen krepitvi imunskega sistema. Največkrat je orodje izbere za te klasične bolezni, katerih smo mogoče del vsi mi čez celo leto, virusne bolezni, ne vem, angine, pljučnice, vse, kar je povezano z alergijami tudi in vse, kar je povezano s kostmi. Se pravi, bolezni kosti z MTVSS-om praktično, če tako čisto po domače povem, celotno telo obnavljaš zato, da začne delovati tako, kot je bilo zasnovano telo, da deluje. In vsemi telesnimi procesi v bistvu spreminjamo naša telesa. Spreminjamo jih ali pa povabimo jih to, da si lahko izberejo drugačne kapacitete in zmožnosti. Naša telesa imajo ogromno zmožnosti, ki jih sploh ne odkrivamo. Mi zelo malo vemo o svojih telesih in zelo smo odklopljeni od svojih teles. Nimamo nobene komunikacije z njimi, nikoli ne vprašaš telo, ej, kaj si želiš, kaj potrebuješ, kaj je res za tebe, koliko gibanja rabiš, koliko hrane rabiš. Ampak na njega zmer projeciramo, kaj bi bilo dobro, kaj je prav, kaj je znanstveno dokazano in bla, bla, bla. In delamo vse tisto, kar mislimo, da je dobro, da delamo. Medtem, ko pozabljamo na to, da imajo telesa svojo lastno zavest, svojo lastno zavedanje in svojo lastno izbiro, ki oziroma katero, če bi jim dopustili to izbiro, bi lahko z njimi ustvarili, ali pa meni čisto eno drugačno utelešanje, kot ga imamo. In so tudi namenjena res tako nekako osvoboditvi teh naših teles. Da prideš do tega, da imaš več spesa, več prostora, da si vitalen, da imaš živo telo, telo, ki je radostno, ki je lahkotno. Če pogledate telesa, če pogledate, opazujte ljudi, ki greste na sprehod po stari Ljubljani ali pa nekje, ki je gužva, večino teles se vleče, večino teles, zraven katerih sedite, lahko da doskrat začnete zdraviti, zato ker zaznavate toliko ene teže in toliko ene bolečine v njih. In malo ljudi ima to radost utelešenja, ki bi jo lahko sicer vsi izbrali. Tako na kratko, telesni procesi so v bistvu namenjeni, mnogo jih je, to sta dva izmed njih, MTVSS pa celični spomin, so v bistvu namenjeni bolj drugim delom ali pa drugim stvarem na telesu, kakor barsi so pa resnično bolj namenjeni temu, da zresetiramo to našo glavo, da se znebimo avtomatizmov in pridemo do mnogo več izbir in mnogo več življenja in mnogo več radosti in lahkotnosti. Tako da
To je tako na hitrca. Lahko bi prodosa tem povedala. A ima še kdo kakšno vprašanje? Nisem opazila, da je ura že v bistvu 10:08. Tako da bomo bo čas zaključili. A bi kdo kaj vprašal še? Tisti, ki ste štajerski, če je kdo štajerski, imamo tudi eno bar zelanico temu mestu v Celju, tako da se nam lahko tudi tam pridružite. Lahko tudi tisti, ki niste štajerski. kar vam bo ustvarilo več, kar vam je bolj zabavno. Cool. Cool, Marija, se vidimo. Jaz vam sem, prosim tisti, ki boste prišli na delavnico, dajte se sem prijaviti na info@anaomanovic.com. Se imate v bistvu vse v dogodkih opisano, da dobite en mail, pa pač sva navodila. Jaz sem vam tukaj gor, če vidite, šerala en link, ki vam ga bom zdela še enkrat. Accessbeyondthewords.com je ena spletna stran, ki je o barsih. Je ful lep dokumentarni film, ki traja približno pol ure in ima tudi slovenske podnapise. Tako da, če si želite več zvedati o barsih ali pa spoznati tudi Gerija Padena, Geri je 27 let nazaj približno začel z barsi, bili so skanalizirani in je v bistvu iz tega, da jih je začel učiti tako 5 ljudi, svojih prijateljev v dnevni sobi, je trenutno na svetu več kot 10,000 facilitatorjev Access Bars in obstajajo v 100, da se ne bom kaj zlagala, približno 175 državah ali 178 državah. Skratka, v vsaki državi na tem svetu skoraj ljudje poznajo barse oziroma jih zaganjajo. Barsi so aktualna stvar v šolah, med starejšimi ljudmi, v podjetjih, v družinah, torej ni omejitev, komu jih lahko zaganjaš. Vaskrat me vprašajo, joj, a lahko nosečnicam delaš barse? Ja, lahko. In sem celo svojo nosečnost prejemala barse, ker sem se jih naučila med nosečnostjo. Tako da, v bistvu, res lahko jih delate komorkoli. Na živalih se ne dela barsov, zato ker živali nimajo teh pogledov, nimajo tega uma, kakor ga imamo ljudje. Ostale telesne procese, če se jih boste naučili, lahko delate pa tudi na živalcah. A ja, sam Lenčki sem po moje šerala tale link, bomo sem privately. Everyone. A ga vidite spodi, ful je lep filmček in res naštimite si pod napisem v rodni vrstici in si ga lahko pogledate. Cool, če nimamo nobenih drugih vprašanj, bi na tej točki za... Aha, še to prosim je učinkovito delati barse tudi sebi. Ja, lahko delate barse sebi, veliko bolj učinkovito je pa, ko delate barse z drugo osebo. Se pravi, vsakič, ko jih vi izvajate, jih kratno tudi prejemate. In vsakič, ko jih nekdo drug vam izvaja, jih prejemate tako vi, kot tudi ta oseba, ki je izvajalec. Zakaj ni tako učinkovito delati barse na samem v sebi? Je zaradi tega, ker imamo do sebe ogromno sodb. Nobene osebe in nobene stvari v življenju ne so te toliko, kakor so te sebe. In več, ko obstaja sod po vašem svetu do vas, manjše je prejemanje. In smešno je, oziroma v meni je to ful fascinantno, da bomo več dopustili nekomu, ko ga boš prvič na bar zelavnici spoznal, pa boš z njim v paru, recimo se učil bar se delati, več mu boš dovolil, več si boš dovolil te osebe prejeti, kakor boš to od samega sebe. In to tako vam bom povedala. Ful se je fajn, to je moj pogled, jaz imam tak pogled, ful se je fajn ulečiti in odklopiti tisto urco pa pol in dopustiti, da ti nekdo drug res podarja. A ne, pri barsih se gre za to hkratnost, simultanost podarjanja in pa prejemanja. To pomeni, da res spustiš barjere pa zidove in si to vprašanje, ej, kaj je še mogoče, kaj lahko danes sprejmem, kar nisem še nikoli, koliko si bom dovolj spustiti enih stvari in pol nehat razmišljati, ne? In ko dovoliš, da se pojavi to gifting pa receiving, v tej realnosti smo se navadili imeti ta taking, ne? Od vsega človeka gruntate, kako boste od njega kaj nagrabili, ali pa drugi gruntajo o tem, kako bodo od vas kaj nagrabili, kako boste nekaj vzeli in pa se skozi
počutimo dolžni ali pa ful smo v tem, joj, kaj bom dal temu tej osebi. In to ni, tle ni nobenega placa za prejemanje. Varsi nas ful drugačnega koncepta učijo. In to, kar sem hodila reči, ja, če se uležeš, finta je tam, da po enih 20 minutah ponovat, pač saj jaz osebno zaspim, ker gredo pač možgani v teta stanje. To je tako stanje zelo globoke sproščenosti. In večina ljudi, saj tisti, ki niso preveč veliki kontrol friki, zaspi, res zaspiš pač po parih minutah. In odklopiš in ful ljudi začne smrčati med samo sanso. Včasih se zgodi to, da ne vem, komu kakšna roka se dvigne ali pa noga ali pa tako pač kaj te strese. To so kdaj kakšni taki odzivi fizični ali pa ne vem, včasih se ljudje začnejo jokati, ker telo stok sprosti enih napetosti, da kar solze same po sebi začnejo teči. Včasih imaš izbruh smeha med bar sanso. Na koncu je pa v bistvu ponovati tako ljudem, da imajo ono prazno mač glavo in si tako, wow, kdo sem? Tak je feeling, kjer sem. Večkrat, ki jih v bistvu prejmeš, pa jih podarjaš, bolj se ta kapaciteta prejemanja bilda, mišica se bilda. In, ne vem, pride do različnih, ko bom rekla, nekih odzivov. Tako, kako je bilo meni na začetku var se prejemati ali pa kako mi jih je zdaj, je ful velika razlika in je videti to spreminjanje moje osebne zmožnosti, koliko lahko dan sprejmem, pa koliko sem lahko pač tokrat nazaj prejela. Cool, a nas še kaj zanima? Imamo še kakšno vprašanje. Ne? Ok, cool. Pa bi se vam pa rada zahvalila in želim vam lep večer še naprej. Če želite, torej še enkrat, da vas spomnim, si lahko pogledate ta video o barskih in mogoče se vidimo že to soboto, ali pa ne. Hvala vam za to, ker ste drugačni in ker imate jajca to biti. Ok, se vidimo naslednjič. Čau, čau, lahko noč. Hvala, lahko noč. Lahko noč. Čau.